Torej, v tem tutorial bom predstavil, kako se sliki doda podpis avtorja oziroma kako lahko zaščitimo fotografijo pred, na primer, tem, da se njeno drug predstavlja kot njen avtor. Torej, podpise oziroma copyright variante lahko ustvarimo v več programih, tudi v Photoshopu, ali pa na primer v Adobe Illustratoru ali drugem vektorskem programu, kjer lahko naredimo celo logotip, ki je pač več kot zgolj podpis. Torej, če imamo sliko shranjeno, oziroma če imamo podpis ali logotip shranjen v grafični obliki, lahko imamo shranjeno v PNG-ju, kar pomeni, da je z prosojnim ozadjem. Torej, da ima prosojno ozadje, torej PNG. Lahko imamo ga shranjenega v JPG formatu, s tem, da pač pol tukaj nimamo prosojnega ozadja, ampak imamo pač belo oziroma kakršnokoli ozadje pač bilo dano. Zdaj, pri JPG formatih je zelo koristno oziroma je edino izvedljivo, smiselno, da imamo belo ozadje, ker ga pol lahko dejansko v Photoshopu skrijemo. Kako pa to naredimo, bom pokazal kasneje. Lahko pa uporabimo tudi sam Photoshop, torej PSD format, kjer z tem orodjem za tekst pač vpišemo ime, priimek oziroma karkoli pač želimo, da damo na fotografijo in jo s tem zaščitimo. Dejansko pač kako to narediti, odpremo fotografijo, ki jo želimo zaščititi oziroma označiti na njej svoj podpis. Zdaj, če prikažem prvo, kako se doda PNG format, odpremo fajl, v katerem je shranjen logo, stisnemo na tole puščico tudi skoraj za izbiro, klikneš, držiš, potegneš na novo sliko, kjer se ti pol pokaže tale plusek zraven miškinega kurzorja in spustiš. S tem v bistvu dodaš logotip, ki ga pol lahko povečuješ, pomanjšaš, s tem, da dejansko stisneš naprimer na Ctrl-T kombinacijo na tipkovnici ali pa greš TS ali pa greš na Edit, Transform in pa Scale, pa se ti tale kvadratek pol naredi in pol z premikom teh stranskih točk spreminjaš velikost samega logotipa. Če držiš tipko Shift in premikaš, se ti simetrično obe dve stranici hkrati premikata. To je zelo koristno, da ne popačimo naprimer logotipa. Ko smo zadovoljni, stisnemo, spustimo miško in pa stisnemo Enter na tipkovnici. Torej, to je bilo za PNG. Za JPG odpremo fotografijo oziroma podpis, ki ga imamo shranjeno v JPG-ju. Fajn je, da je podpis črn, ozadje je belo, drugače lahko pride do komplikacij. Torej spet imamo izbrano tole orodje za izbiro, klikneš, držiš, potegneš, spustiš. In sedaj imamo tole belo ozadje, ki ga dejansko lahko odpravimo tako, da gremo tukaj, ko imaš normal, stisneš na zavihek in izbereš Multiply. S tem dejansko programu daš vedeti, da naj vse bele točke na tem layerju naredi prosojne, vse temne točke pa naj ostanejo pač vidne. Pomanjšamo, oziroma prilagodimo velikost in to je to. Zdaj dejansko, če imamo v PSD-ju, imamo izbran layer, na katerem imamo narejen podpis, spet izbira, klik, držiš, potegneš, spustiš. Sedaj imaš že avtomatsko layer, brez ozadja, ker je pač PSD tak narejen. Tak. Dejansko pa pol še včasih vidimo fotografije, ki so, naprimer, ko nimajo samo podpisa ob straneh avtorja, ampak so, naprimer, avtorsko zaščitene in imajo tak prehoden podpis čez celo stran, da pač dejansko ne moreš zdaj printati fotografije, brez da bi imel ta grdi podpis čez fotografijo, ki bi jo v bistvu uniči, ampak jo moreš dejansko pol pri avtorju kupiti, da on ti da original file brez tega podpisa čez celo fotografijo in pol šele si lahko ti zadevo sprintaš pa obesiš na zid, če ti je.
Torej, kako to, tako fotografijo, na primer, tako zaščititi? V PSD-ju narediš, odpreš file, narediš podpis s tem orodjem Copyright, na primer, či simple, zbereš orodje za izbiro, klikneš, držiš, spustiš, se ti pojavi čez tole varianto in ponavadi je pol narejen v beli ali črni različici in pa je tako malo prosojen, da pač klih ne bode v oči. To narediš tako, da dejansko tukaj samo zmanjšaš na primer na enih 25% in to dejansko naredi sliko. Težko je zdaj, če bi bila ta slika shranjena v JPG, da bi za nekdo prišel pa z orodjem, zdaj to vse podpise, celoten tale copyright podpis ven s čopičem brisal, sicer se da, ampak ne, mislim, to može biti res škrt, da bolj dejansko ne kupiš fotografije od nekoga, ki ti je tako všeč, da se raje, mislim, da se je bolj rajši ukvarja s tem, da greš brisat te prčkarije. Torej dejansko to je to. Torej ta je logotip z PNG, iz PNG formata, podpis v JPG formata, kjer smo dejansko spremenili na Multiply, tale prehodnost, tale je iz PSD-ja, in tale je copyright varianta. To je v bistvu to. Upam, da ste se naučili kaj novega in se slišimo prihodnjič. Čau!